Nova epizoda s podcasta prinaša zelo zanimiv pogovor. Danes z mano v studiu Žiga Papež, nekdanji tenisač, danes pa kolesar, ustvarjalec podcasta Sladek Life in pa prvi Slovenec s sladkorno boleznijo tipa 1, ki je prekolesaril ekstremno dirko Nordcup 4000. Žiga, živjo! Pozdravljeni, hvala za povabilo. Ja. Zelo sem vesela, da si prišel, zaradi tega, ker se mi zdi, da o diabetesu na splošno načeloma veliko vemo, ampak v resnici ne vemo prav zelo veliko. Točno to, ja. In se mi zdi, da ravno to jaz želim pokazati, da v bistvu je veliko znanega, na prvo žogo seveda, ampak v zakulisju te bolezni in življenja s to boleznijo predvsem se pa skriva ogromno enih takih, zanimivosti, če jih seveda tako znamo obrniti, lahko si je pa ogromno tudi enih nevšečnosti, ki znajo tudi zelo negativno vplivati na življenje. Zdi se mi, da si človek, ki ne reče, da ima v življenju problem, ampak izziv. Ja, definitivno. Ne bom rekel, da je bilo to skozi celotno moje življenje. Sem imel obdobja, ko sem veliko stvarem rekel tudi težava, ampak danes, v zadnjih letih, pa verjamem, da bo tudi v prihodnosti tako, bom pa kar rekel tem težavicam izzivi. Ja. Izzivi. Zdaj, greva seveda na sam začetek. Pri 12 letih si izvedel, so ti diagnosticirali, da imaš sladkorno bolezen. Kako se spominjaš tistega trenutka, ko si to izvedel? In kje si izvedel? Ja, tega momenta definitivno ne bom pozabil nikoli. To je bilo, v osnovni šoli sem bil na kosilu in takole, mislim, ja, čez vrata sta prišla oba starša, sem rekel, sem nekaj hudo polomil, ali pa je nekaj tudi zdravjem narobe, ker sem tisto jutro šel v laboratorij in dal neko osnovno krvno sliko narediti. In ja, zelo hitro sem na obrazu videl solze, predvsem pri mamici, in v tistem trenutku sem vedel, da je nekaj, nisem ušpičen, ampak da je nekaj verjetno z mojim zdravjem. In ja, ko sta rekla, da bom mogel v Ljubljano, sem rekel, ok, to je nekaj še toliko bolj zahtevenega, glede na to, da imamo bolnico v Novem mestu. In ja, po tistem trenutku sem pa vedel, da ostajam v bistvu kar 14 dni tam, sem rekel, pa tole pa verjetno ni neki takole, nek prehlad, ki ga bom na hitro premagal. In ni bilo luštno, no. Predvsem ni bilo luštno videti neko bolečino v očeh staršev, ki so vzgajali otroka v neki luči vrhunskega športnika. Namreč moj oče je bil kolesar, tudi olimpijec, in tudi jaz sem videl v bistvu svet skozi eno tako prizmo, da te nič ne more zares zlomiti, no. V tistem trenutku pa me ta bolezen je in ja, te spomini še zdaj mi grejo kot cine po koncu, no, niso bili najbolj luštni. Star si bil 12 let, ne? Ko si izvedel, da greš v Ljubljano, v bolnico, da boš torej 14 dni tam. Ne predstavljam si, kako 12-letnik to dejansko ne samo sprejme, ampak zdi se mi, da odrasel človek, ko recimo izve, da ima sladkorno bolezen, že ve. Približno, ne? Še vedno se mora veliko naučiti, prebrati, verjetno ga veliko tudi potem zdravniki pripravijo na vse. 12-letnik je pa še vedno otrok, ki pa verjetno malo težje se tudi spopade s tem, da bo zdaj njegovo celo življenje bistveno drugače. So ti to počasi dozirali vse te informacije ali si kar takoj bil soočen, kako to zdaj bo? Mislim, sladkorna bolezen tipa 1 je taka, ki ti da zelo hitro sliko, torej kaj se bo odvijalo v življenju, in tukaj ni nobenih olepšavanj. In tudi pediatri, ko sem bil sprejet na pediatrično kliniko tukaj v Ljubljani, imajo en tak čudovit program, skozi katerega te peljajo, te veliko naučijo, si vzamejo čas, zato sem bil tudi 14 dni tam, izobrazijo starše, celotno tvojo družino. In ja, imamo srečo, da živimo v državi, ki na tak način poskrbi, verjetno ne samo za sladkorne bolnike, ampak iz mojih oči lahko jaz pohvalim stroko, torej skozi diabetes. Ampak ja, nekako ne morem reči, da
sem takoj sprejel, da tako pač bo. Čeprav sem vedel, realnost je bila taka in hitro mi je bila jasna, ampak čisto zares pa moram priznati, da sem to bolezen sprejemal po fazah. Čisto na začetku takrat sem enostavno zanikal to bolezen. Kot da je nimam, oziroma potem čez čas sem rekel, imam jo, ampak name ne bo vplivala na tak način. Jaz sem namreč športnik, to bo veliko lažje zame. Ampak ko si enkrat na inzulinu, na inzulinskih injekcijah, si moraš po 8-krat, 10-krat ali večkrat na dan meriti sladkor. Enostavno vidiš, da si čist navaden smrtnik in da ne bo nič drugače. Ne bo nič drugače. In tudi, če si ti fizično v tistem trenutku dobro pripravljen, tudi psihološko močan in tako naprej, čez to stvar ne moreš kar takole na hiter. In ja, na začetku po tistem zanikanju je bilo kasneje, torej tako, kot sem rekel, jo imam, ampak bo lažje, pa sem videl, da ni nič lažje, mogoče celo težje s to mojo trmo, da sem kakšno stvari večkrat šel z glavo skozi in kdaj tudi nisem poslušal zdravnikov in se mi je to potem maščevalo. Ampak maščevalo v smislu kaj, da recimo nisi upošteval pri prehrani, da nisi upošteval, katere so tiste stvari, ki si recimo bil mal trmast, pa jih hotel zanikati. Ja, mislim, čist klasičen primer, ko ti nekdo prepove sladkarijo, sploh ne vem, s svojimi vrstniki ješ kosilo v šoli in oni se bašajo s tisto sledico, ti jo pa ne smeš, ali jo boš na skrivaj pojedel. Mislim, dostikrat se je tako zgodilo. In enostavno, to je isto, ko rečeš, ne pomisliti na roza slona, vedno boš pomislil na roza slona. In tukaj je zelo podobna stvar. In dokler sam pri sebi ne razčiščeš, da v bistvu da ti bo ta stvar konkretno škodila, sploh pri nekem vrhunskem športu ali pa performansu, dokler se res sam ne naučiš na lastni koži, boš pač te pregrehe delal in te napake. Zdaj, oče kolesar, ti si bil potem dolgo časa še v tenisu, kljub diagnozi, se mi zdi, da je to, tako kot si prej rekel, po eni strani si malo bližnjice iskal, mogoče pa meni ne bo tako težko, ker sem športnik in sem v neki formi, ampak hkrati je pa ravno zaradi tega, se mi zdi pa lahko ta bolezen morda bolj v narekovajih problematična, zato ker športniki že sami po sebi imate drugačno prehrano, so tukaj visokointenzivni treningi in to dvoje skupaj verjetno je kar neka posebnost potem, da se to lahko vse skupaj dobro izide. Ja, definitivno. Mislim, tudi na tem področju, roko na srce, vsaj tistih letih, ko sem jaz nekako odraščal s to boleznijo in živel s tem vrhunskim športom, ni bilo narejenih nekih obsežnih študij, torej z ljudmi, ki imajo tip 1 in v povezavi s vrhunskim športom. In sem pravzaprav sam raziskoval, sam iskal neke informacije, se učil, testiral na sebi stvari in zelo, zelo dolgo je trajalo, da sem vsaj približno prišel do neke formule, ki mi je ustrezala. In ta formula je bila čist drugačna, kakor neka osnovna priporočila za vrhunske športnike. Seveda meni oče dobro namerno daja ogromno enih zanimivih informacij z vidika prehrane, bom rekel, pitja različnih napitkov, izotonikov in tako naprej. Ampak to pri sladkornem bolniku, on ni bil izobražen v tej smeri, on ni vedel, on je dobil te informacije kot zdrav človek, kot nek športnik. In čisto dobro namerno mi je dal ogromno enih, sicer bom rekel, dobro namernih nasvetov za zdravega človeka, ampak meni so pa škodovali. Recimo en čist tak banalen primer se spomnim, sem bil na eni tekmi v 3. setu, neka mednarodna tekma, mislim, da četrtfinale, dosti pomembna tekma zame, igral sem, mislim, da proti 100. na tej svetovni mladinski lestvici. In ja, sem bil res utrujen, sladkor sem imel povišan, mislim, da sem igral s sladkorjem 13-14, kar je visoko nad neko zdravo vrednostjo. Sem že čutil malo mišičnih krčev, dehidracije in tako naprej. In oče mi je dal takrat nasvet, tak, ki mu ga je dal tudi njegov trener, torej Coca-Cola, in noter v bistvu ena kavica. To je za kolesarje bilo v tistem času res en tak mini doping, dovoljen doping, bom rekel. Ampak meni je pa to Coca-Cola, sploh nismo pomislili, energijo bi sicer moglo dati v teoriji, ampak v praksi na tako visok sladkor je pač v bistvu sem naredil še veliko slabše, kot bi lahko. Kaj se potem recimo v takšnem primeru zgodi, ko je sladkor že nekje na 13 in popiješ še Coca-Colo?
Ja, mislim, da mi je takrat sladkor šel potem do 18. To je pač Kako pa telesno to recimo občutiš, toliko povišen sladkor? Jaz zdaj, ko imam sladkor res pod kontrolo, v zadnjih letih že čutim slabo počutje, rahlo dehidracijo, že ko mi gre recimo za nekaj časa čez 10. Tistih ekstremih, bom pa rekel, tiste so bila obdobja, ko sem imel slabše urejeno sladkorno bolezen in te višje spremembe oziroma višje sladkorje niti nisem zaznaval tako, kot bi jih danes. Danes bi me to še toliko bolj stera vrglo, ampak takrat se je telo nekako adaptiralo, sicer na dolgi rok definitivno ni bilo to dobro. Ampak ja, dehidracija, veliko hitrejša kot pri normalnem sladkorju, potem krči se pojavljajo zelo hitro, že tam nad 13-14 so lahko kar hudi mišični krči, lahko se začneš trest, tresavica, potem čisto nejasno razmišljanje, torej možgani imajo preveč sladkorja in takrat delaš take malo čudne odločitve, tudi vid se ti poslabša in ja, ogromno je takih simptomov, ki si jih, ne želiš v nekem vsakdaniku, kaj šele na nekem vrhunskem nivoju, kjer odločajo dejansko procenti ali pa promili. Kako si pa potem našel to neko ravnovesje, se pravi s prehrano, z dodatki, z vsemi temi stvarmi, ki si jih kot vrhunski športnik potreboval, pa hkrati bil omejen zaradi diagnoze? So to pa preizkušanja in dejansko kljukce, to mi paše, to mi ne? Dejansko sem si naredil eno Excel tabelco in noter vpisoval, kaj sem tisti dan pojedel za zajtrk, kako je vplivalo na sladkor, kakšno intenzivnost sem imel. Kasneje sem začel celo spremljati srčni utrip, torej da sem v bistvu s temi, ko so prišle te pametne ure, da sem spremljal, v katerih conah napora sem bil in kaj se dogaja s sladkorjem v določenih conah, kdaj vidim, da v kateri coni mi bo sladkor zbijalo, v kateri mi bo recimo naraščal sladkor. In potem sem na podlagi tega prilagajal dejansko skoraj mikrodoze ogljikovih hidratov, ki najbolj vplivajo na sladkor v krvi, ki se v bistvu v vsakem primeru pretvorijo v sladkor. Beljakovine, ki malo manj vplivajo, pa potem maščobe, ki nekako najmanj vplivajo na sam dvig sladkorja v krvi. In potem sem testiral in iskal tista prava razmerja, predvsem glede na samo intenzivnost in dolžino teh treningov. Zdaj, k tej prehrani, maščobam, beljakovinam in ogljikovim hidratom se bova še vrnila, tudi zaradi tega, ker sem včeraj majčkeno poskrolala tvoj Instagram, Sladek Life, in videla tam, priznam, da veliko takšnih nasvetov ali pa recimo ugotovitev, testov, ki si jih ti naredil z določenim izdelkom, ker sem rekla, ali to mogoče, med drugim sem šla hitro še po eno žlico Nutelle, ker sem videla, da ni tako zelo grozno. Tja se še vrneva, ampak če greva zdaj najprej dejansko v dobo, ko si bil otrok, ko si bil star 12 let. Če zdaj le recimo to posluša in gleda oče ali mama otroka, ki je dobil podobno ali pa isto diagnozo pri tej starosti ali pa še prej recimo, kaj bi bil prvi nasvet, ki ti pade na pamet, ali pa tisto neko prvo sporočilo, za katero misliš, da je takrat najbolj primerno, da ga starši slišijo? Definitivno bi rekel, da ni vse tako, kot se zdi na prvi pogled. Ne glede na te dobre in slabe stvari, ki pridejo pri tej bolezni. Vsaj meni in moje izkušnje in z ljudmi ali pa z diabetiki, s katerimi se pogovarjam, je to en res tak vlak smrti, ki se ves čas spreminja in v bistvu spreminja skozi življenje. In tudi na začetku, če bomo res nas bo ta bolezen prizadela ali pa dobili neke take negativne občutke, to se tako hitro spreminja, da je res dobro biti pomerjen s tem, da se bodo stvari spreminjali in da ne bodo ostale take, kot so. In da načeloma gre vse potem navzgor. In če se učimo, če smo pri stvari, da tudi sami malo brskamo informacije in poskušamo personalizirati neke nasvete splošne množice na posameznika, potem nam bo mnogo lažje. Mogoče sem zdaj malo zakompliciral, ampak... Ne, ampak da pač ni vse res tako na prvo žogo hudo mogoče, ko se dobi diagnozo. Zato, ker se mi zdi, da
A ne, včasih je v takšnih primerih, tako kot sva rekla na začetku, načeloma veliko lahko slišimo o tem, veliko lahko preberemo, ampak verjamem, da ko pa se to zgodi znotraj družine, da pa vseeno so družinski člani, ki so ob tem morda celo prestrašeni in na trenutke tudi nevedni. Ne? Ja, mislim, točno to. Kar je pa razumljivo, konec koncev. Ne? Mene je najbolj bolelo, mislim, da sem že na začetku omenil bolečina staršev, oziroma in potem kasneje tudi sester mlajših. A si imel kdaj občutek, da so te ujčkali zaradi tega? Jaz iskreno ne, ampak so imele sestre tak občutek, da sem imel nekatere privilegije, ki jih pač one niso imele. Čeprav ne vem, no. Jaz sem pa ravno obratno videl to sliko. Torej, če smo mi prilagodili neko prehrano celotni družini, seveda zaradi mene, ne, v tistem trenutku, in potem tudi one so se mogle kdaj odpovedati na začetku sledici in tako naprej, sem jaz to videl kot večjo kazen zame, da sem jaz mogel neki vcepiti njima prisilno, ne, in spreminjati pač življenjski slog. One so pa videle kot, da sem jaz to kriv in pač si ne zaslužijo tega. Ne. Tako da bolj je mene to motilo, oziroma prizadelo, bom rekel, kot pa sama bolezen, da je direktno vplivala name in da bi se zaradi tega slabo počutil. No, ampak potem tekom odraščanja zagotovo je v določenih segmentih tvoje odraščanje bilo drugačno, ne samo glede prehrane, ampak tudi na splošno od tvojih vrstnikov, ki so bili zdravi brez diagnoze. Verjetno je tukaj veliko enih pregledov, veliko enih obiskov zdravnikov, verjetno še kaj takšnega, kar pa še zraven, pa niti ne vemo. Ja, mislim, definitivno. Moj dan je bil čist drugačen. Jaz sem na vsakih 5 minut pomislil, kaj se dogaja z mojim sladkorjem. A si že takrat imel lahko dejansko, kako se reče, čitalec, merilnik? Ja, zdaj imamo te sprejemnike, v bistvu kontinuirane merilce glukoze, ki ti na vsakih 5 minut v medcelični izmeri in v bistvu ali pošle na telefon informacijo, da ti prek aplikacije pogledaš, kakšen je sladkor v krvi, ali pa na inzulinsko črpalko, na katero sem jaz tudi priključen ves čas, 24 ur, preko katere si dajem inzuline. Takrat tega še ni bilo, te senzorji obstajajo, zdaj bom rekel 4-5 let mogoče. Prej sem se pa ves čas špikal v prst in direktno iz krvi potem meril sladkor, tako da si vedel, kakšen trend je, samo če si res na kar dogleden čas meril. Ne. Se pravi, tudi v šoli, med poukom in tako naprej si mogel to kontrolirati? Jaz mislim, da sem si poprečno 20krat na dan zmeril sladkor. Okay. Torej, vsako uro skoraj, ne, ali pa še večkrat. Takrat si verjetno to potem tudi v obliki injekcij si mogel Tako, takrat sem imel še injekcije, nisem imel inzulinske črpalke, oziroma takrat je sploh še ni bilo. Tako da, jaz sem mogel trend, to je zdaj tehnologija, no, hvala Bogu je zdaj toliko napredovala, da je res olajša določene aspekte. Nekateri otroci, ki jim danes povem, kako sem jaz že se soočil s to boleznijo, pa kakšne tehnične pripomočke sem imel, in nič ni jasno, ne morejo verjeti. Kaj šele, že jaz recimo pa ne morem verjeti za 20 let nazaj, kako so, ko poslušam zgodbe starejših ljudi, kako so v bistvu prekuhavali igle in podobne stvari, so bile tiste debele konjske igle za inzulin dajati. Tako da z urinom v bistvu merili sladkor, sploh niso imeli še teh merilcev v bistvu na kri, ne. Tako da čist drug svet. No. Na srečo se to res eksponentno izboljšuje, tako da upam, da bo kmalu tudi mogoče ta bolezen ozdravljena. A si imel kdaj potem kasneje v puberteti občutek, da bolezen vpliva na tvojo samopodobo, na neko samozavest v smislu med vrstniki, pri puncah in tako naprej? Ja, imel. Mislim, to tle brez veze, da lažem. Mogoče koliko je bilo skrivanja? Ja, že recimo med sošolci, ko sem v osnovni šoli jaz to bolezen dobil, pa sem imel potem tako zmenjeno, ker sem si mogel v začetnih letih te sladkorne bolezni ob isti uri dajati inzulin in tudi nekako imeti ob isti uri obrok. Ne. Če bi prepozno jedel, bi lahko mi sladkor preveč padel in bi konec koncev tudi v nezavest lahko padel, ne, v hipoglikemijo doživel. Če bi pa, ne vem, prehiter pojedel, bi pa sladkor preveč narastel potem. Ne. Tako da sem mogel ves čas slediti tudi v količini obroka, bom rekel, tudi v sestavi krožnika, vse je moglo biti zelo podobno na začetku.
In sošolci, jaz sem imel tak dogovor potem s profesorji, da grem lahko 15 minut prej od pouka, da si lahko dam inzulin, da ta inzulin normalno prime in potem grem direktno na kosilo. Torej sem šprical zadnjih 15 minut. Ne? In to je bilo že takrat ogromno enega šikaniranja in zbadanja, da si jaz to zmišljujem, da to sploh ni moje, mislim, da nimam te bolezni, da je ogromno enih takih brezveznih laži. In me je bolelo, mogoče sem v tistem trenutku skrival kot najstnik, ampak tega je bilo ogromno. In tudi pri športu, na treningih, ko smo imeli neke skupinske, tudi moji soigralci, dostikrat sem se mogel vsesti, ko mi je sladkor padel, počakati 10 minut, pa so pol hecali, da sem se ustrašil, pa da izkoriščam spet, da rabim pauzo, da bom potem bolj za tekmo spočit. In tako, mislim, ogromno enih takih najstniških zbadanj, ki so vplivali name, definitivno. Kasneje na faksu pa ta je dobro vprašanje, tudi pri puncah potem. Na začetku nisi sproščen in tudi sem skrival, da imam to bolezen. Na srečo takrat, če nisem imel senzorjev, črpalke, sem lahko še malo bolj skrival, ampak takoj, če si pa nek odnos bolj oseben vzpostavil, pa nekako si mogel povedati to, oziroma si slejko prej se je videlo. Se je pa dostikrat zgodilo, da sem imel sladkor, previsok ali pa prenizek, pa nisem si upal niti inzulina dati, recimo s kakšno osebo, ki sem bil kjerkoli že ali pa da mi sladkor padel, pa bi mogel takrat spiti nek sok ali pa kakšne Haribo bombončke pojesti, da se sladkor dvigne. Pa tudi tega nisem upal, ker nisem znal oziroma si drznil razložiti, zakaj to sploh potrebujem. Tako da sem si tudi na tak način kdaj kakšno hudo škodo naredil. Pa mogoče kdaj tudi po nepotrebnem zagrenil kakšne trenutke, ne? Ja, tudi ko sem potem take stvari priznal ali pa karkoli, je spadlo malo mogoče pomilovanja, tako nekako, oziroma da se pomilujem sam sebi in ni bilo prijetno, definitivno. Ja, zato ker se mi zdi, da vsaka taka stvar absolutno lahko v tej dobi pubertete sploh, pri fantih se mi zdi, da lahko dejansko vpliva, ampak predvsem to, kar si zdaj rekel, predvsem iz tega nekega sramu, ki je pa konec koncev res mogoče brezvezen. Zato mogoče, ko sem te na začetku vprašala na svet za starše, morda tudi malo v to smer, ne zgolj samo, kako bomo to bolezen ali pa diagnozo, kako bomo s tem živeli, ampak mogoče tudi ta neka psihološka podpora v zadju, da se zavedajo. Ker se mi zdi, da pa zdaj pa res smo v neki taki dobi, kjer se veliko o teh stvarih govori, veliko bolj kot mogoče pred 20 leti, 10, da se tukaj mogoče tudi kakšen poudarek za takšne otroke. Jaz mislim, da imam jaz in moj kanal Sladek Life, da imam tukaj največ dela in tudi vidim, da tukaj dobim največ, bom rekel, podpore ali pa tudi prošenj z strani staršev ali pa ljudi s sladkorno boleznijo, predvsem ta psihološki vidik, torej neka psihološka podpora, ker mnoga leta se je to skrivalo. Tudi jaz sem to bolezen skrival kot športnik in kasneje, ko sem se pogovarjal z ostalimi vrhunskimi športniki po svetu, so skrivali. Vsi so skrivali to bolezen. Pa je tega veliko, drugače med profesionalni? Je. Tudi, bom rekel, pri uspešnih podjetnikih in tako naprej je ogromno te bolezni, pa se ne govori, ker vsi bi imeli nek predsodek, torej da je to hendikep in mogoče v tistih najbolj pomembnih trenutkih boš potencialno zatajil. Imaš večjo verjetnost kot sladkorni bolnik, da boš zatajil, ker lahko ti sladkor pade, takrat si popolnoma nesposoben za naslednjih 15 minut. Kaj, če se to zgodi, ne vem, igraš nogomet in je to zadnjih 15 minut, ko je 1-1 in moraš dati gol, se moraš usesti, oziroma mogoče trener nima menjave, taj pa pade sladkor na igrišču, si popolnoma, najbolj, da se usedeš ob strani in počakaš do konca tekme. Tako da menedžeri, trenerji gledajo na to bolezen. Žal, po eni strani jih razumem, ker je to nek rizik, po drugi strani pa jaz rečem, da ravno ti ljudje, ki imajo to bolezen, lahko naredijo še mnogo več in iz sebe stisnejo še toliko več, ker so navajeni živeti vsak dan z nečim, kar navadnemu smrtniku oziroma zdravemu smrtniku ni dano in mislim, da nas to dela še toliko močnejše. Ja, in predvsem se mi zdi, da veliko bolj znate slišati svoje telo kot morda kdo drug,
ker s tem živite in dejansko tiče se ne, dobro, zdaj ob vseh teh merilnikih je spet drugače, ampak vseeno verjetno si se mogel v preteklosti zelo dobro poslušati, tako kot sva že prej rekla, kaj je tisto, kar ti paše in kar ne. Ja, to se mi zdi pa sploh danes v tem svetu, ko je ogromno tega stresa, tega psihološkega pritiska, hrane, ki na prvi pogled zgleda zdrava, pa ni, ogromno enega marketinškega zavajanja in tako naprej. Jaz to, oziroma sladkorni bolniki to občutimo na potenco. Vse, torej, če bomo dali neko hrano v sebe, ki samo zgleda dobro, bomo zelo hitro občutili, da ni dobra, poleg tega bomo pa še potrditev dobili na grafu sladkorja. Tako da to je bila ena izmed, bom rekel, najpomembnejših stvari, ki sem se jih mogel naučiti, torej, da dejansko se naučim poslušati sebe, ker se mi je zgodilo tudi, da recimo nisem imel po cel dan merilca sabo sladkorja in sem mogel poznati občutke, ali je sladkor previsok ali je sladkor prenizek, tako da ko enkrat te receptorje izostriš, je res zelo, bom rekel, hvaležna stvar, no, tudi za tvoje telo, konec koncev. Zdaj verjamem, da verjetno ljudje poznajo to razliko, ampak vseeno se mi zdi prav, da jo omeniva. Torej, tvoja diagnoza je nekaj, kar je v bistvu dedno na nek način lahko, a ne? Tako, sicer je zelo majhen procent dednosti pri tipu 1, tam samo 3-4%. Govorim potem prenos na moje otroke in tako naprej. Jaz pa nobenega nisem pravzaprav poznal, tako da v mojem primeru niti ni bila konkretno dedna. Ne? No, ampak ni pa to nekaj, kar je recimo potem pri starejših ljudeh v smislu, imaš povišan sladkor in dobiš zgolj mogoče neke tablete za uravnavanje sladkorja. Ne? Gre za to, da pač ko si na inzulinu, je to popolnoma drugačna diagnoza. Ne? Ja, poznamo tip 1, ne? In potem ta tip 2, danes se še ogromno pojavlja tudi nosečniška sladkorna bolezen, torej v času nosečnosti, ko se te hormoni majčkeno pobrkajo med sabo. Gremo vsi na tist super mnjamsi test. Grozen test. In jaz imam tip 1, torej to se ponavadi zgodi v času pubertete, no, ni čisto pravilo, ampak takrat ponavadi izbruhne in nam sladkornim bolnikom tipa 1 ta delček trebušne slinavke, ki ima nalogo, da proizvaja inzulin, popolnoma odpove. In takrat si moraš ti nekako zunanje vnašati ta inzulin, torej umeten inzulin v svoje telo, da sladkor v krvi izravnaš, ne? Ker inzulin ima nalogo v bistvu zbijanja sladkorja, hrana pa v bistvu dviguje sladkor, ne? In ti potem loviš to ravnotežje, ne smeš imeti prenizek sladkor, ne smeš imeti previsok sladkor in to, kaj res v bistvu potem iščeš tiste malenkosti, da prideš v tisto pravo zlato sredino. Kakšni so pa bili simptomi? Zakaj ste sploh recimo, sta te starša odpeljala k zdravniku? A si bil tako kot prehlajen, pa ste čisto slučajno potem še to odkrili zraven? Ja, zelo slabo sem se počutil. Kakšen teden sem bil res slab. Prvič sem tako, ne vem, pol popoldneva prespal. Celo prvič v življenju sem rekel, da ne grem na trening, da sem ga odpovedal zaradi tako, ne da bi bil bolan, ampak da sem ga odpovedal iz ljubega mera, da sem utrujen. In ko je mama to slišala, je rekla, tole ni žiga. Nekaj ni v redu, ne? Tukaj nekaj ne bo v redu in tako je naslednji dan smo potem šli v laboratorij, to se pa zelo hitro vidi na teščene. Se potem vidi, ja. Zdaj, greva k tvojemu Instagram profilu, oziroma tako kot si rekel, verjamem, da veliko in staršev in mladostnikov, pa tudi verjetno starejših, najde nek vzor v tebi, ali pa mogoče tako kot si rekel, uteho, oziroma te morda sprašujejo po kakšnih nasvetih. Tudi če ti direktno ne pišemo in če samo spremljamo tvoj kanal, lahko zvemo marsikaj. Zdaj, če sem prej omenila Nutello, dejva iti kar konkretno k njej. Zmotno je, verjetno mitov, ki krožijo okrog prehrane in sladkorne bolezni, je verjetno ogromno, si mislim, in tudi veliko napačnih. In mogoče je eden od teh tudi ta, ne, da zdaj, če pa imaš to diagnozo, pa nikoli več ne boš smel pojesti nič sladkega in nobene sledice več se v življenju ne boš dotaknil. Ni čist res, ne? Ne. Mislim, to je čist napačno prepričanje. Pomembno je samo to, da veš, kdaj si lahko privoščiš nekaj sladkega. V katerem, bom rekel, delu dneva, ali si bil mogoče kaj športno aktiven,
kakšen je tvoj sladkor v tistem trenutku, mogoče še najpomembnejša stvar, ne. In to je to pravzaprav. Potem pa, če vse te 3 komponente upoštevaš, si lahko kar na koncu vidiš, da si lahko kar velikrat prvoščeš tudi kakšno tako sladko stvar. Tako da na koncu je to še vedno kar tako sladka bolezen iz tega vidika. No. Kdaj recimo ti najbolj opažaš, da je primeren čas za to, da se kaj v narekovajih pregrešiš? Pa v bistvu sploh ni prav, če rečem pregrešiš, ne? Ker pol tako izpade, kot da ne smeš, ampak se pregrešiš. V resnici pač tako, kot si rekel, sej lahko, samo pomembno je kdaj. Ja. To je, mislim, že zdravi ljudje se lahko ogromno naučijo iz življenja sladkornih bolnikov. Jaz ravno to želim predati ljudem, da se naučijo od nas, ker mi to imamo, tako kot sem prej rekel, vse te stvari čutimo na potenco. Zdrav človek jih pa morda ne bo v tistem trenutku začutil, ampak samo jih lahko maščuje te stvari čez leta. Ne? In v resnici bi bilo zelo koristno, če bi vsi na prehrano gledali na podoben način. Res. Ta sladkorna bolezen samo poudari določene stvari, ampak so skrite tudi tistim zdravim, ne? Tako kot sem omenil. Kaj sva govorila? Nutella. O Nutelli, ja. V bistvu pregrešiti, tako kot sem rekel, zdaj, če gledamo pri sladicah, je zelo pomemben ta glikemičen indeks v hrani. Ne? Pa ena stvar, ki jo pa vsi zelo radi zapostavimo, količina te hrane. In ker to skupaj sešteješ, pa še seveda ta vsebnost ogljikovih hidratov na splošno, ne samo sladkorja, potem, ko te 3 stvari seštejemo, vidimo, ali je koliko lahko tega, pa če sploh lahko, pa kdaj. In najbolj primeren trenutek definitivno je po neki športni aktivnosti. Takrat se glikogenske rezerve načeloma spraznejo in je čist priporočljivo, da takrat nekaj mogoče tudi bolj sladkega pojemo in pomagamo telesu na tak način, da tudi nekako hitreje regeneriramo telo. Je pa zelo pomembno, kje opažam še glavno težavo, ljudje grejo na sprehod in mislijo, da je to neka huda intenzivnost, ne? Niti zadihajo se ne dobro, niti srce ne zaigra, pa potem se nekako potolažijo z neko sladico. Ne? Zelo pomembno je, da vemo, da se sladkor porablja šele v 3. od 5 con napora in gor, torej 3., 4. ali 5. In to, če si vsak izmeri svoj maksimalen srčni utrip, zelo hitro vidi, da mora srce kar pošteno zaigrati in tudi zadihan moraš biti na koncu tega treninga. Ne? In takrat si lahko dovoliš. Ampak če greš pa res ti na nek tak zelo sproščujoč sprehod, kjer je pa v bistvu si ves čas v coni 1 ali pa mogoče v 2, takrat se pa porabljajo večinoma maščobe, ne? Te maščobne zaloge. In v bistvu naredimo dvojno škodo v tem primeru. Ne? Nekako okurimo tiste maščobe med samim sprehodom, kasneje jih pa v bistvu nazaj naložimo za brez veze. Ne? Tako da se mi zdi, da da predvsem to ljudje dostikrat pozabljajo, ne poznajo teh osnov fiziologije in se prehitro prepustijo nekim sladkim razvadam ob nepravih trenutkih. No, ker recimo zanimivo mi je bilo ravno to, ko sem včeraj videla ta posnetek, ki si ga objavil zdaj konkretno z Nutello, ne, da v bistvu je tudi zelo pomembno, koliko ima primer nek takšen namaz maščobe. Ja, seveda. Ja. In da koliko v bistvu to tudi malo včasih pozabljamo, ne? Da sladkor in maščoba v takem primeru, tam si res zelo dobro povedal, jaz ne znam zdaj čez dobro ponoviti, ampak da v bistvu ta velik procent maščobe v resnici je dobrodošel pri tem konkretnem namazu. Ne? Mi se zdaj poskušamo, bom govoril nasplošno kot ljudje, ne samo sladkorni bolniki, se bi mogli poskušati izogniti nekim nenadnim skokom sladkorja. Zdaj, katera hrana povzroči ta nenaden skok? Tista, ki ima samo sladkor noter. Torej čisti neki glukoza, sladkor, sirupi, sokovi in tako naprej. Tam je v bistvu sami ogljikovi hidrati, ki imajo visoko vsebnost sladkorja in zelo hitro dvignejo sladkor v krvi. Vse ostale sladice ali pa neke sladke hrane, ki pa vsebuje vsaj beljakovine zraven ali pa maščobe, ki se res zelo počasi presnavljajo v našem telesu, pa povzročijo to, da ta sladica ne dvigne tako hitro krvnega sladkorja. Torej ga kasneje, počasi, ampak ta skok ni nenaden. Torej naša energija
ne niha na tak način. Ko je sladkor visok, imamo ogromno energije, in ko sladkor pade, imamo zelo malo energije. In zato se dostikrat zgodi po sladici, da smo zelo energični za tistih 15-20 minut, potem pa nam sladkor pade in ratamo utrujeni. Ponovadi je to po nekih večjih obrokih, ne. In zato je zelo dobro vključevati vedno v vsak krožnik maščobe in beljakovine, ker se veliko počasneje presnavljajo v telesu in bodo ta nenaden skok sladkorja prestavljali ali pa zelo upočasnile. In tudi počutje bo šlo dejansko po tem grafu, kako se bo sladkor tudi gibal, ne. In zato recimo je tudi fino izpostaviti, da ne govoriva samo o sladicah, ne, ampak tukaj je verjetno zelo podobno s krompirjem, z rižem, s testeninami sploh in tako, ne, ker še vedno se mi zdi, da ne, včasih tako slišimo koga, ki reče, joj, če imam cel krožnik poln, pa imam zelenjavo, pa en velik zrezek, mogoče 2 ali pa skledo solate, se nikoli ne bom, zdaj bom povedala tako, kar rečemo, ne, nažrl toliko, kakor če pojem en majhen krožnik makaronov. Ja, in to so zdaj te ogljikovi hidrati. To so točno to, ne. Eno večjih zmot je to, da ljudje mislijo, da je sladkor samo sladica. Ampak ne, sladkor je v bistvu vsak ogljikov hidrat, ki ga najdemo na krožniku, ker čist vsak ogljikov hidrat se bo čez čas pretvoril v sladkor. Samo vprašanje, kdaj je. Torej, polnozrnat kruh, ki je bolj, torej bom rekel, nekako kakovosten ogljikov hidrat, se majčkeno počasneje pretvori. Se nekje tam 3-4 urah se počasi presnavlja in bo 4 ure nekako, po 4 urah ali pa 3 urah bomo še vedno občutili ta polnozrnat kruh. Če bomo pojedli bel kruh ali pa pri testeninah, imamo polnozrnate testenine pa bele testenine, ne, zelo podobno. Pri belem kruhu bo pa ta dvig sladkorja zelo hiter, bo pa po pol urce že, in bo ekstremno zrasel in tudi ekstremno hiter padel. In to nam v bistvu v telesu poruši ogromno enih stvari. Hormoni se začnejo drugače sproščati, stresni hormon ima nek svoj odziv in nam še dodatno potem dvigne za tisti trenutek energijo in potem nas poruši. Potem smo utrujeni enostavno. Naš cilj bi pa bil v bistvu, da je sladkor ves čas konstanten, in da nam na tak način telesu ne povzročamo nekih stresnih faktorjev in naše počutje na tak način in energija ne niha. Ne. Da je konstantno v bistvu. Ne. Zdaj pri 22 letih si po tem športu, profesionalnem športu, rekel, konec, dovolj je. Zakaj? Čisto iskreno, nisem mogel slediti v tistem trenutku temu ritmu najboljših ali pa vsaj s tistimi, katerimi sem se primerjal. In s to boleznijo je bilo vse skupaj preveč. Videl sem pri regeneraciji predvsem, moji sovrstniki so lahko trenirali, ne vem, dopoldne 3 urce, popoldne 3 urce, pa naslednji dan, kot da ni bilo nič prejšnji dan. Jaz sem pa potem kar rabil kakšen dan vmes odmora, nisem mogel to iz dneva v dan na tak način trenirati. Tudi na turnirjih se je videlo, 2-3 tekme, torej 3 dni zapored sem še zdržal, 4. dan me je tam že začelo zmanjkvati. In ja, enostavno sem si mogel priznati zdaj, takrat sem šel dostikrat čez neke zdrave meje upravljanja s to sladkorno boleznijo in sem za voljo športa ogromno enih neumnosti naredil, ampak to ni bilo zdravo, no, tako da potem sem se zamislil in sem rekel, zdaj ali boš še vedno vztrajal v tem nezdravem načinu življenja za tvojo bolezen, ali boš pa nekako sprejel, da enostavno to je res zaletavanje z glavo v steno, pa boš nekako odnehal pa poiskal kakšno drugo kariero. Koliko ti je bilo težko takrat? Ja, zelo. No. Mislim, po mojem se še danes nisem čisto zares prijazno, da mi je nek zunanji dejavnik porušil sanje na nek način. Ampak ja, enostavno mislim, da sem naredil pravo odločitev. No. To je tista odločitev z možgani. V srcu pa zavedno pri tenisu? Ja, nekako še vedno ostajam prvi fan tenisa. Zdaj, rekel si nezdrave odločitve za mojo bolezen. Ne? Mogoče še to poudariva, da vse te stvari, ki jih ti govoriš, da mora biti sladkor uravnan, tako kot mora biti, da ni prevelikih teh, se pravi, da preveč pade in da preveč naraste,
če držiš v bistvu bolezen v narekovajih pod kontrolo, je tudi verjetno veliko manj možnosti za kakšne pridružene bolezni, ki lahko pridejo pri sladkornih bolnikih. Jaz sem pred časom veliko sodelovala z zdravnico, ki vodi ambulanto za paciente s sladkorno boleznijo in takrat sem v bistvu prvič sploh od bliže spoznala, da je tega res lahko veliko. Koliko je teh nekih pridruženih lahko bolezni v primeru, če seveda se dela malo preveč tudi teh napačnih odločitev. Katere so tiste, kako se ti s tem spopadaš? Mislim, sladkorna bolezen je, se mi zdi, en povod za nešteto bolezni. No. Mislim, sladkor, kot sem že prej omenil, nihanje tega sladkorja v krvi pobrka čisto vse v telesu. In tukaj potem vidimo, da je res, mislim, že prva stvar pri tipu 2 je skoraj vedno gre z roko v roki debelost, pa sladkorna bolezen. In tudi, če se uredi debelost, se potem ta sladkorna bolezen kar malo umakne na stran ali pa obratno. So res, kada dihajo skupaj, ta prekomerna teža in sladkorna bolezen. Ampak v tistih osnovnih stvari, ki so tudi meni predavali kot otroku, pa me strašili, da amputacije nog, da lahko slepiš konec koncev, ker te mehne kapilarce popokajo zaradi previsokih sladkorjev. Mislim, te najhujše scenarije danes, ne bom rekel, da smo jih čisto dali na stran, definitivno jih nismo, sploh pri tipu 2, ampak pri tipu 1, tudi s temi vsemi pripomočki, ki jih imamo danes, je veliko lažje in teh stvari je zelo malo. Vsaj v našem delu, razvitem delu nekak sveta, sam imam pa pogled tudi mogoče v te nerazvite dele sveta, tam je pa tega res še ogromno, no? Tudi teh tehničnih pripomočkov. Ker se niti ne zdravijo, tako, recimo. Ali pa sploh niso odkriti sladkorni bolniki, kar je, mislim, res zastrašujoče konec koncev. Tudi v Sloveniji, kar 50% v bistvu vseh sladkornih bolnikov, ki jih imamo, sploh ne vejo, da imajo, torej so neodkriti. Imajo to bolezen, je prisotna pri njih, mogoče ne v nekih ekstremnih vrednostih, ampak imajo povišan sladkor in zaradi tega živijo manj kakovostno življenje. Ampak ne vejo, da imajo to bolezen, ker jim noben ni predstavil pravih simptomov, niso šli narediti nekih testov in pač kar živijo, rečejo, danes se pa malo slabo počutim, danes se bo stresno. Boljši in slabši dan, ne? Tako, točno to, ne? In se nekako postavlja na stran. Je pa žalostno glih to, ker zelo hitro vidimo. Torej naredimo en čisto osnoven laboratorijski test ali pa gremo v lekarno pa za 10 € kupimo tisto merilni listek, si izmerimo sladkor na teščaj in je jasno. Ne? Lahko sami v bistvu že veliko naredimo, ne? Zdaj, rekel si, da je bilo slovo od tenisa težavno, ampak vseeno pa nisi rekel športu in ekstremnim podvigom čisto adijo. Najprej Nordcup. Zakaj? Kaj te je gnalo? Dobro, kolo, zdaj razumem, ja, oče kolesar, pa vendarle. To res ni majhna stvar bila. Po vseh teh letih sem začel malo pogrešati spet, pa ne bom rekel tekmovalnost, ampak šport in tist adrenalin, ki ti ga da šport. No? Že pri treningih in potem sploh na nekih tekmah oziroma kakršnikoli preizkušnjah si, da imaš nek cilj, da delaš za to, da imaš rutino. Kaj si pa v tem vmesnem času? Si tudi kaj športov? Eno obdobje, ja, malo sem se zapostavil. Sam sebe moram priznati, da sem postavil na stran. Sem se tudi majčkeno zredil, no? Ne bom rekel, da sem bil zdaj res prekomerno težak, ampak ja, nisem bil najbolj fit v tistih parih letih vmes. Sem pa pač znanje predajal mlajšim generacijam, sem bil trener eno obdobje, tudi nekaj po svetu z enimi mladinci iz Kitajske, tako, na Kitajskem sem delal. Tako da so bila zanimiva leta, imel sem srečo, da sem ogromno sveta videl v tistem trenutku. Ja, no, na nek način potem, najbrž mi je tudi to dalo misliti, da pogrešam šport in da enkrat se bo mogel nekako na nek način vrniti. Oprosti, sem to te še zdaj vmes vprašam, pa se pol vrneva k kolesu. Kako je z, kako se reče temu čisto pravilno? Inzulinsko črpalko. Črpalko, tako, in letali. Ja, evo me že opozarja. Mačkam previsok sladkor, to pa stres naredi. Ojoj, sem te spravila v stres. Deva malo vode popiti, pa zadihiva. Tako, pa dodal si bo malo inzulina.
Evo, 12 Jaz sem te povabila na full koliko? 12 je zelo mečkam previsok. Ampak jaz sem te hotela tako na en tak sproščen pogovor povabiti, zdaj sem ti pa sladkor navila. To je tudi pozitiven stres, povzroča. Letala. V bistvu vse čisto normalno poteka, včasih si celo leta nazaj, ko sem jaz malo več potoval, si mogel imeti neka potrdila, da si sladkorni bolnik, da imaš inzulin, ker tekočine ne moreš kar tako na letalo nesti, pa vse te igle in tako naprej, ki jih imam v ruzaku, doskrat to malo piska, pa morajo na stran dati. Ampak danes je to že res lažje. No. Ne gledajo več čudno. In tudi senzorje poznajo, tako da tudi čez te detektorje kovin lahko greš, ni nobene težave. Mislim, da neka druga naprava, ki se pa res redko uporablja, no? Nek body scan, ne vem kakšen, tako, tisto moraš pa odključiti, se pa stran dati, da pač ne uniči elektronke ali pa česarkoli. Je pa verjetno zagotovo na mestu opozorilo, da ko pa grejo ljudje na dopust, ne, ali pa kam potovati, da pa razmišljajo o tem, sploh če grejo v kakšne države, kjer ne vejo, a bojo lahko prišli do inzulina in podobnih stvari, da je pa to res prva briga, da imaš dovolj vseh pripomočkov s sabo. Definitivno. In meni se je že zgodilo, da sem pozabil, ko sem šel na Tajsko, sem kovček pozabil na letališču in jaz pridem tja in ugotovim, da imam samo še za 7 dni v bistvu inzulina glih v svoji tej ročni prtljagi. In potem sem šel direktno tam v bolnico. Najprej sem sicer kontaktiral slovensko podjetje in so rekli, to bo trajalo, preden bo do tebe prišlo. Več kot en teden. In probaj sam zrihtati nekaj. Sem šel v bolnico in sem dobil neki inzulin, ki ni bil sicer ravno podoben mojemu, ampak je deloval. No? Tako da sem preživel takrat. Ampak ni lušno. No? Sploh, če greš v te kakšne manj razvite države, se res razlikuje. No? On takrat sploh, mislim, da ta zdravnik, ki mi je potem predpisal inzulin, sploh ni vedel, inzulinska črpalka, čisto točno, če bi lahko to sploh kje dobil. Tako da se pozanimati prej, imeti dovolj sabo v ročni prtljagi za vsak slučaj. Nujno. Kar za torbico lepo zapas. Da ne pride do česa takšnega, ampak zagotovo pa to ni razlog, da se ne potuje po svetu in raziskuje. Ne, niti približno. In zdaj sva pri kolesu in pri v tem tvojem podvigu. Kdaj si bil to na poti? Koliko je zdaj od tega? 27. sem štartal. Torej eno leto. Eno leto nazaj, tako. Mislim... Koliko je to kilometrov bilo? To je bilo 4000, na koncu je bilo 4500 kilometrov, v 21 dneh iz Italije do Nordkapa, tako je. Ker si se lepega dne zjutraj zbudil in si rekel, zdaj pa jaz res pogrešam šport, malo mi je dolg čas, pa da grem jaz malo na kolo. Ali kako je prišlo do tega in zakaj sploh? Mislim, nabiralo se je in sem vedel, da bo mogel nekaj malo bolj ekstremnega narediti, zato ker sem dobil ogromno enih sporočil staršev in sladkornih bolnikov in tako naprej, da sem začutil, da je ogromno ene negativne energije okrog te bolezni, da še vedno ta stigma ostaja, da si ljudje ne upajo, bom rekel, poslušati svojih sanj, testirati mogoče česa, tudi potovati in takih stvari, ki so v bistvu čisto vsakdanje konc koncev. In sem rekel, moram potem nekaj tazga narediti, da dokažem, da se da bom vzor, ker jaz kot otrok nisem imel vzornika s to boleznijo. In mi zdi, da je to mogoče ena prvih mojih poslanstev, no, ki jih želim tudi, ki nekako želim, da pride na dan, da sem vzor. Predvsem to, da imajo otroci, ki dobijo to bolezen, neko osebo, ki je tudi kaj norega dala že čez in reče, če pa on to dal, bom pa jaz lahko tudi nekaj mogoče malo manj ekstremnega. Ja, in ta vzor zagotovo si, ne, takole kot smo napisali, športniki mu sladkorna bolezen ne pomeni ovire, ampak poslanstvo, da si v bistvu kljub temu našel zdaj neko novo poslanstvo in se mi zdi, da se v njem res dobro znajdeš. A pa je slučajno kdaj v tem obdobju pa vseeno prišel trenutek, ko si sam sebi rekel, kam je to treba? Ker to pa zdaj pa sem vsem ljudem na očeh, zdaj pa res sem se izpostavil, ker ta del izpostavljenosti se oba veva, lahko je zelo dober, lahko pa so tudi kakšne negativne plati tega.
Itak, da sem se vprašal tam, ne samo enkrat, parkrat, sploh, ko je bil recimo 3 dni zapored tak dež, da pa še vedno si mogel za 8 ur na dan na kolo. Sem se vprašal, kaj je bilo sploh tega treba. Ampak po eni strani meni ta pritisk okolice pomaga, me še dodatno spodbudi in res ena super skupnost se je oblikovala okrog tega projekta. Jaz sem vsak dan tudi vloge snemal in objavljal, tako da imam vsak dan en konkreten spomin. Dokumentiran. Tako. In ja, se je to kar delilo in ta publika je ratvala če dalje večja. In priznam, da sem ene 3 res hude krizne momente, ko sem tudi poklical svojo drago domov, pa sem rekel, kup mi karto, jaz pač bom kolo kle pustil, naj naredijo z njim, kar hočejo, jaz grem domov, moje telo ne zdrži več. Ne. Ampak potem, ko odpreš ta brezvezen Facebook konec koncev in pogledaš te brezvezne komentarje in sporočila, na koncu niso tako brezvezni. Ne. Ti dajo neko energijo, neko voljo, vsaj to, da se usedeš, pa štartaš tistih prvih 15 minut, pa že nekako spet padeš v ritem in gre. Tako da, ja, velikrat sem se vprašal. Koliko so bili pa motivatorji tvoji najbližji, partnerka, starši? Ali so bili oni prvi v vrsti, ki bi ti hotel kupiti karto, pa da je priti čim prej domov? Ne, zato ker so, sploh moja draga, zato ker ve, česa sem sposoben. Ker me toliko pozna, da me zna tudi zdaj s parimi stavki tako prepričati, da zmotivirati, malo pretentati kdaj. Ampak vse pač v dobri veri seveda. In ja, ta podpora je bila ključna. Sicer mama, ko je izvedela za projekt, se sploh ni hotela en teden z mano pogovarjati. Je rekla, da to načeloma ona ne podpira, ampak me pa podpira v vsakem primeru. No. Ampak ja, zdaj sem že dovolj star in odgovoren, tako da mi mora zaupati, da tudi kakšna taka neumnost pa da bo na koncu vse v redu. To, ja. Zdaj, to je bilo vseeno v tujini in verjetno se mi zdi logično, da okolico, starše bolj skrbi, kot pa ko boš na domačih tleh. Nov projekt imaš pred vrati. Kakšen, zakaj si se zdaj odločil točno za ta projekt? Ja, sej sem v bistvu malo tudi samega sebe presenetil, da sploh nadaljujem s to zgodbo, ker sem res mislil, da bo ta Nordkap enkratno doživetje, enkraten projekt in potem grem lepo v penzijo, spet v penzijo, ali kako bi rekel. Ampak je bilo preveč ene pozitivne energije okrog tega in enostavno, tudi jaz se fizično zelo dobro počutim, mogoče najboljš v svojem življenju. Sem rekel, zakaj ne bi zdaj to izkoristil, pa še kakšno to skrito željo, ki sem si jo kdaj zapisal na bucket list, uresničil. In ja, ta transverzala mi je tudi že bom rekel, ne, iz srednje šole se spominjam, ko sem gledal te knjige, koliko je to dolga pot, kako bi jaz te štempilke počas beral v življenju in mogoče enkrat do konca življenja zbral te štempilke in dobil tisto značko, ne, od Planinske zveze. Potem ja, sem rekel, dajmo nekaj na slovenskih tleh. Lani sem bil zelo umaknen, samo prek teh vlogov, sem bil nekako dostopen ljudem prek družbenih omrežij. Letos pa sem rekel nekaj doma in se mi zdi en tak res podobno dolg projekt, tudi bom rekel podobno zahteven, če ne celo bom rekel za diabetika zna biti tale še toliko bolj zahteven. Predvsem zato, ker ko sem šel do Nordkapa je bilo ogromno, sem poznal traso nekako na pamet in vedno sem najdel alternative za nafilati vodo, za dobiti hrano, lekarne sem si označil in tako naprej. Če bi se mi karkoli tudi od tehničnih pripomočkov pokvarilo, bom nekaj našel. Sem nekako v razvitem delu sveta in bo vse v redu. V hribih, ko si pa ti enkrat na 2000 metrov, pa karkoli se zgodi, ti nimaš tam lekare, nimaš trgovin, mogoče najbližja koča, mogoče 5 ur stran celo, ne. Tako da tega me je strah. Hrane, vode, ki jo pa vremenskih razmer, da ne govorim, ne. Ja, kot diabetik bo mogel res veliko stvari sabo nositi. Tako da ta teža pa ni najbolj
dobrodošla. Ampak verjetno si mislim, da je pri tem projektu, mislim, da verjetno ti bo lepo videti, če se ti kdo mal pridruži na tej poti, če te kakšen delček kdo spremlja, glede na to, da si pač le na domačih tleh, ali si takrat res raj čist sam po svojemu svetu? Ker tukaj smo si tudi ljudje zelo različni. Ne, imam rad čas zase, definitivno, zato sem tudi ena taka pravila napisal in bom objavil tudi trase, vse, kako sem si jih jaz planiral, če bo šlo seveda vse po planu, brez nekega hudega dežja in nekih vremenskih razmer. To se lahko spremeni za kakšen dan gor dol. Moj cilj je, da pridem v 18 dnevih čez celotno pot. Torej, kje štartaš, kje boš zaključil? Štart je v Mariboru. Tako, potem čez v bistvu vse slovenske vrhove, ki skoraj obstajajo, pa Ankaran potem cilj. 616 km, mislim, da 37.000 višinskih metrov treba premagati. Gor in dol, mislim, tudi spusta. Večkrat, ja. Tako da, etape bom javno objavil, bojo napovedane, tako da ljudje v bistvu se bodo lahko pridružili po en dan. Edino pravilo je tako nekako se mi zdi, da niso več dni za mano, ker potem bi mogoče ta koncept nekako porušil, da je to nekako moj projekt. Tako da, načeloma se pa lahko pridružijo na katerem koli delu vrhu trase. Ali tako, mogoče vmes koča ali pa kakšni koči. tako, Gre za kakšno dobrodelnost tudi v ozadju? Ja, lani sem sicer zbiral sredstva za eno organizacijo, ki se ukvarja v bistvu s pomočjo diabetikom v nerazvitih delih sveta, torej bolj Afrika, Južna Amerika in tako naprej. Letos sem pa rekel, da zakaj ne bi jaz mogoče direktno usmeril ta denar nekam, kamor se mi zdi, da bi bila res dodana vrednost. In v bistvu organiziram svoj prvi športni tabor za otroke s sladkorno boleznijo tipa 1. To bo en teden po mojem podvigu. Štartaš kdaj, sva rekla? 24.8. Avgust. Torej avgust, ja. Pa potem 18 dni? Tako, nekje. Zdaj datum za tabor imam pa postavljen v bistvu bo vikend tabor na Dolenjskem od 26.9. do 28.9. Tako da 3 dni, zelo aktivno šport od jutra do večera, tudi malo tekmovalnosti zraven, nekaj znanja bomo predali seveda in veliko zabave. In verjamem, da bodo otroci navdušeni in verjamem, da ne samo, da bojo oni navdušeni, ampak da se ta zadovoljstvo potem tudi vrača. Vem, da ko boš ti videl vse te nasmejane in zadovoljne obraze, da boš tudi samega sebe definitivno s tem potešil in se razveselil. Ne? Ja, definitivno. Mislim, se zato to delam. To je bila ena taka moja želja, skrita želja že leta, ampak nikoli ni bil čas, da bi si drznil narediti korak naprej in organizirati nekaj tazga, ker le ni tako enostavno poskrbeti za otroke, ki imajo še neko breme, to bolezen. In jaz sem perfekcionist in hočem res take stvari imeti popedenane v nulo, da ne bo ne staršev skrbelo, ne otrok, ne nikogar. In zdaj mislim, da sem toliko izkušen, da lahko naredim nekaj tazga. In verjamem, da se bodo tudi najmlajši zelo dobro počutili, ko bodo med sebi enakimi na nek način, ker je verjetno to tudi za njih povsem drugače, kot pa imeti nek tekmovalni del ali pa nek športni, tako kot si prej rekel, pa da čutiš neke omejitve. Verjetno bo to tudi za njih nekaj povsem drugačnega. Ja, mislim, bom rekel, definitivno se bo krepila ta psihološka komponenta, socializacija, spoznavanje nekih ljudi oziroma prijateljev, ki imajo podobne težave, ali pa srečo, bom rekel, podobno srečo. In ja, to se mi zdi, da je ena taka dodana vrednost. Že zdaj vidim, da mi starši pišejo, ko sem napovedal, kdaj boš najavil uradno, kdaj bo to, da se lahko prijavimo, tako da verjamem, da bo luštno. Koliko pa je recimo kakšnih srečanj na letni ravni med bolniki z diagnozo? Se pravi, obstaja tudi tako na državni ravni, v smislu, da se srečate bolniki skupaj, da imate kakšne, ne bom zdaj rekla tabore prav za otroke, ampak tako srečanja? Ja, pediatrična klinika sicer organizira en tabor oziroma kolonijo, mislim, da je glih potekala
kakšen teden nazaj se je zaključila. Ampak jaz imam v mislih malo bolj butični, tak manjši tabor, ki je mogoče malo bolj oseben ali pa se dotaknemo nekih tem bolj specifično. Mislim, bom rekel, ta društva za starejše tip 2 predvsem so organizirana in delujejo dobro. Za tip 1 ali pa za to generacijo, ki se mi zdi, da pa želi največ aktivnosti, torej od pubertete, pa potem, bom rekel, tam do 45, 50 leta starosti, ko so ljudje res aktivni in si želijo nekega aktivnega življenjskega sloga, mogoče tudi malo divjih stvari. Tega je pa zelo malo, no? Oziroma skoraj da nič, in jaz sem to zelo pogrešal in upam, da bom lahko čim več aktivnosti na tem področju naredil. In da boš lahko še dolgo časa vzor tudi s kakšnimi, kako si prej rekel, norimi, ne? Idejami. Najlepša hvala, da si vzel čas. Srečno na poti, z veseljem jo bomo spremljali. Ne obljubim, da se ti pridružim na kakšnem vrhu ali koči, ampak bom pa v mislih s tabo. Tako da drži se in vse dobro ti želim. Hvala lepa.